Ali ulica su jedina organizacija kariku znam. Pa ljudi kad sam ispoznao, nima je predsotkov, pa tu će ih majo, upravlja svoje delo profesionalno. Ne vem, ne počutim se, da bi kdo gledal kaj počes. Doma isto, edino čutim pa razočaranje staršev, ne. To je edina stvar, kar je. Tako da doma sem, hvala Bogu, še enkrat povem. Ja, zaupanje si mora zdaj povrniti, ne. Jaz mislim, da zaupanje nam nikoli povrne. Mislim, da ga ne bom nikoli povrnil. Zdaj, ker to zaupanje je bilo že od mladih let, ne. Nobene v bistvu težave z drogom, ampak pač od mladih let sem to zaupanje zgubil, ne. Rad sem bil zun, živ sem bil, tako ko se neko štiri stene so me zapirale. Ne, rad sem svoboden, kot ptice na veji, kot pes brez povodca, kot mačka brez stanovanja, ki nima izhoda. To je moj življenje in to mi je najbolj všeč. Živeti zun, samo ne na ulici, ne, ampak zunanje življenje, pač življenje, ne vem, v naravi, biti v zun, športno, aktivnost, iti na kakšno pijačo, na kakšno sprehod s kom, to je zame življenje.